Prvič javno razkrivam svoj izdelek, ki mi je omogočil, da sem presegel več kot 100 tisoč evrov prodaje na Amazonu. Tukaj si ga lahko ogledaš, gre za kozarce za sveče. Brezplačno pa ti bi rad pokazal, kako lahko na Amazonu zaslužiš tudi ti. Klikni spodaj in se prijavi na brezplačni webinar.